Evo danes na kmetiji Brdel. Brdel. Verdel. Po domače Brdel, ja. Tako. Evo, gospod uporablja BCX za tretiranje gnojev, ki je že 2 leti. Že 2 leti, ja. Tako da. In kakva je kaj razlika? Kako se obnese? Razlika je kar, no, tako da vidim noter po hlevu je tudi vonja je manj. Manj ostri vonje noter v hlevu. Je bolj tak, ne pa muh ni, muhe so se, dejansko jih nimamo že. Nikjer jih ni, na celi kmetiji so se odstranili, jih nikjer ni. Super, ne? Videti, ne, tako da ne vem kam so to šle, ali je to kaka. Tako da pa tudi gnoj je bolj tak tekoč, oziroma se prej dozori prej, ne. Lahko ga uporabljaš prej. Ga malo premešam, pa ga noter v grezno jamo zmečem, pa pol vozim okrog. Tako da dejansko v 10-15 dneh ga lahko že jaz uporabljam skoraj to, no tako. Pa sproti dodajate? Sproti to dam, to delam pa vsak dan en deci dam noter med šprickanglo, zlijam pa noter po kanalu, kar po hlevu. Kar po rešetkah polijete? Gor po rešetkah, po traku, takoč mi imamo transporter noter. Ja. Na lopatice, pa tisti gor polijam po tistim in to se dejansko tudi se bolj predere, bolj tista rešetka, da noter steče gnojevka, ne, kar je čizga, da vteče ven, pa tisto gosto pol noter ostane, tako da je kar. Nič se ne zabija več, ne? Ne zabija se tujih, ja, tako da ne treba nič spirati kanalov, niti s kakih vodi, da ne spira nič več. Samo teče, ne. To je bolj tekoče, smrdi tudi ne več, ko razvažate, ne? Smrada je tudi pobral, no sicer je še von, ampak je čist drugačen von, to ni nek tisto oster von, da je pol tisto prav po hlevskem tudi, ko priš von iz hleva, ne smrdiš, tukaj po tistim hlevskim je malo manj, no, tako da je kar. Na odseko se pozna kar? Na travnikih? Na travniku pa tudi isto, ko vozimo gor po travniku, tako da dejansko dele telenih parcel imam takih, nisem neč z umetnim gnojem gnojil, kar z zatrtaljem pa je, vidim, da je kar, detela je von porasla, kar taka gosta, ker je prej sam neki regrat rasta, dok nismo tega uporabljali, ko je bila tista gnojevka, ko ni bila še zrila, ne, in je bilo regrata ogromno da pa vidim, da je že, vse je še regrat, ampak je pa že bistveno je že detela skoraj več kot pa regrata, pa druge trave so še zram. Je boljše. Tako da to je kar. Torej, generalno ste zadovoljni, ne? Generalno sem zadovoljen, no, tako da, lej, če ne bi pol tudi talne vidimo, gor noter na laguni, ko je tole noter, ko je gnoj že talne, dejansko zadnje že rastline rastejo noter ker nisem letos to ven spraznoval, je še od lanskega leta noter ostali tam od zadnje in je že neka trave, gor so neka pšenica, ko je noter med slamo se zmešala zram, pa je to pol noter kar začel uspevati ven iz tega. No, jo, super. Tako da. Dobro, hvala za priporočilo. Ja, lejte, se pravim, no, jaz preporočam, da če se kjer to odloči, mora malo, sam to ni kar na kratek rok, ne, to ne može, da boš dole dal, pa en teden, da pa nič ni, ne. To je dejansko treba, tudi en mesec, 2 meseca ni nič, to mora biti skoraj pol leta, da vidiš, da je pol res uspeh. Sicer muhe so res takoj zginale, tiste v trenutku jih zmanjka, v en tednu jih ne boš imel več noter poštali, to pa tam še kjera, ne, tako da. Ja. Tisti je sigurno, pa von pobera hitro, ne, kar se pa tiče na travniku, je treba pa malo bolj načrtno, bolj to malo del cajta traja, da se bolj pozna. Tako, in to se je zdaj vidno, to že letos, zdaj pol, lani je že bilo letos, pa še toliko bolj vidim, da je to, da naredi neki. Super, hvala lepa.